Kaj bi našim cenjenim gledalcem svetovali? Kaj bi svetoval? Naj bodo resnični, kot resničen Miha in ve, da si lahko privošči svojo resničnost, ampak si jo lahko privošči zato, ker je v tej njej sprejet. Tako kot si jo lahko privoščite vi in upam, da si jo lahko privoščijo tudi tisti, ki nas spremljajo. Ko bomo poiskali tisto bližino, ki bodo nas sočutna, ki bodo nas pomirjajoča, bomo na eni strani našli mir za svoje življenje, po drugi strani bomo pa usposobljeni, da bomo ta mir in to dobro prinašali tudi tistim, s katerimi delimo pot svojega bivanja.